poslušate podcast Dan pred koncertom. Lepo vas pozdravljava Primož, glasbeni urednik na Arsu, in Lidija, radijska moderatorka. V podcastu se pred koncerti radijskih simfonikov v ciklu Kromatika na kratko poglabljamo v eno od skladb sporeda V ozadje glasbe. Pri tem sodelujejo tudi gostujoči glasbeniki v Kromatiki in tokrat sem k pogovoru povabil pianista Cipriana Cacarisa, ki bo izvedel dve deli Franca Lista, drugi klavirski koncert in fantazijo o madžarskih ljudskih melodijah. Ta bo tudi tema podcasta. Yes, really, I am a fan of Liszt, and I was very upset for many years because Liszt was not recognized as a great composer. Obožujem Liszta in dolgo me je jezilo, da ga mnogi dolgo niso priznavali za velikega skladatelja. To se je spremenilo šele v zadnjih desetletjih. 30 or 40 years that they started admitting, they found out more and more about Liszt. You know, Liszt, as you know probably, is the most diversified composer. Liszt je eden najbolj raznolikih skladateljev. Skladal je cerkveno glasbo, rapsodije, glasbo navdahnjeno Španijo, Italijo, Švico, Romunijo, izumil je simfonično pesnitev. I don't know if you know a piece called Nuage Gris. Zložil je skladbo Nuage Gris, sivi oblaki, v kateri zadnji dve sozvoči delujeta kot zasliševanje. Before Debussy, before Scriabin, Liszt je takšne akorde pisal pred Debussyjem in Scriabinom. Napisal je tudi Bagatelo brez tonalitete. Sans tonalité. Bagatelle on tonal, you know, without tonality. It's amazing, amazing. Lista tokrat tako spoznavamo z druge strani kot pred slabim letom, ko smo se poglabljali v programsko simfonijo k Dantejevi božanski komediji. Fantazija o madžarskih ljudskih melodijah, ali krajše madžarska fantazija, predstavlja Liszta kot navdušenca nad ljudskimi melodijami, klavirskega virtuoza, raziskovalca klavirskega zvena in njegovih hrupnih robov. The reason I played the Hungarian fantasy also is very simple. It was my first shock. Madžarsko fantazijo rad igram zaradi preprostega razloga. To je bil moj prvi glasbeni šok. Zgodilo se je, ko sem jo slišal v Parizu leta 1962 ali 63 na koncertu Georgea Cifre, največjega pianista 20. stoletja. Igral je Listov prvi koncert in madžarsko fantazijo. Od takrat sem sanjal, da bi nekoč lahko igral to skladbo. To je bilo še preden sem se vpisal na Pariz. I was maybe 12, something like that. The first theme, which I adore, bom, bom, bom. To me, it's like a patriotic. I prefer to use the word patriotic than... Obožujem prvo temo, deluje patriotsko. Raje rečem patriotsko, kot da gre za nacionalizem. Gre za melodijo ljudske oziroma ponarodile pesmi Magoša Repul Adaru ali Žarjav v visokem letu. Liszt več kot polovico fantazije obravnava, varira ta napev, ga postavlja v zamaknjeno vzdušje, iz njega razvije veličastno temo in tej dodaja kontraste. And then you have this friska, this typical. Friska je hiter del Čardaša, ki se pojavi v več Listovih rapsodijah, tudi v klavirski rapsodiji številka 14, na kateri temelji madžarska fantazija. To je pomembno dodati, da je Liszt priljubljene melodije in ritme povzemal opremljen
z omejenim poznavanjem njihovega izvora. Ni namreč povsem jasno, kakšno je kulturno ozadje teh tem, ali gre res za glasbo mađarskih Romov, ali gre za priljubljene viže, ki so jih v tistem času širili romski potujoči glasbeniki. Zdi pa se pomembno, da je list te glasbenike občudoval in tudi objavil knjigo o ciganski glasbi na Mađarskem, četudi je, kot mu je pozneje očital Bartok, njihovo vlogo ocenil napačno. Is it Hungarian or Gypsy Hungarian, it's not important, but I think this music touched the heart. Ali gre za mađarsko ali natančneje cigansko glasbo, niti ni pomembno. Pomembno je, da se ta glasba dotakne ljudi po vsem planetu. Če igraš to glasbo na Kitajskem ali v Braziliji, jo ljudje začutijo in jih navduši. Because the folkloric element which is common to takšen ljudski element prepoznajo po vsem svetu. Ob tem lahko v fantaziji sledimo tudi listovi raziskavi glasbila, klavirskih sonornosti iz raznih možnosti, ki se, kot pojasni in ob klavirju ponazori sogovornik, tudi dotikajo ljudskih tradicij. When you hear normal, very good pianists playing this, the last part, for example, ko poslušaš večino pianistov, tudi odličnih interpretov, konec fantazije zveni kot klavir. Ko poslušaš nekoga, kot je bil Cifra, lahko zaslišiš cimbale. In tako je prav. V visokih legah lahko prepoznamo ciganske gosli in njihovo oponašanje ptic. Tudi to lahko storiš s klavirjem. Gypsy violins, trying to imitate birds, you can also do it on the piano. Piano is a magical instrument. Klavir je čarobno glasbilo, lahko postane buzuki, grška različica mandoline. You know what I mean? Ali balalajka. Balalajka, maybe. So we can do so many things with piano. Listovo predstavljanje ljudske muzike in glasbilu lastne kompozicije je romantična gesta in to je povsem drugačno od rabe ljudskega gradiva pozneje v 20. stoletju. List je tu na sledi tipični romantični ideji karakterističnega v glasbi. Zamišljanja značilnih barv, zvočnosti, občuten tem, ki delo in skladateljev opus ločujejo od drugih. Glasba v listovem času ni v tolikšni meri zajemala iz nekakšnega skupnega tonskega jezika s skupnimi pomeni glasbenih gest, kot pri skladateljih klasicizma. Romantičen skladatelj na ta način izpolnjuje svojo individualnost. Hkrati pa tako deluje tudi oblika mađarske fantazije, ki sicer obravnava dve temi, a ne na klasicističen sonaten način soočanja, ampak tako, da melanholiji žerjavega leta v prvi polovici v zaključku doda virtuoznost čardaša. The total freedom, the pain. Listova dela odražajo popolno svobodo, bolečino in hkrati radost, navdušenje. To je bilo nekaj misli Cipriana Kacarisa o Francu Listu in njegovi mađarski fantaziji. Poslušali smo odlomke skladbe iz arhiva simfonikov s pianistko Franz Klida in dirigentom Antonom Nanutom. Peti večer kromatike prinaša tudi že omenjen Listov drugi klavirski koncert, pa suito Kavalier z rožo Richarda Straussa in valček Morisa Ravela. Orkester bo vodil kitajski dirigent Leo Kuokmen. Vabljeni torej ta četrtek ob 19.30 v Galusovo dvorano na koncert ali pa k poslušanju neposrednega prenosa na programu Ars. Uvodna in zaključna glasba vsake epizode podcasta je delo Alda Kumarja. Prevode je bral Renato Horvat. Dan pred koncertom najdete na spletni strani programa Ars in vaši izbrani aplikaciji za podcaste.